Kolagen je beljakovina, ki v človeškem telesu deluje kot lepilo, ki veže tkiva. Predstavlja tudi do 30% beljakovinske mase v telesu. Kolagen tvorijo posebne celice v koži, ki jih imenujemo fibroblasti. Kolagen je v telesu pomemben gradnik kože, tudi sklepov, kit, vezi. Deluje kot neko vezivno lepilo, brez katerega bi se naše telo popolnoma sesedlo. Kolagen se v telesu nahaja povsod, še posebej veliko pa ga je naši koži, sklepih, vezeh, celo prebavilih in kosteh. Predstavlja tudi do 30% beljakovinske mase v telesu. Kolagen pomaga obdržati vlago in elastičnost kože, s čim razmanjšuje videz gubic mlahave kože in celulita. Preprečuje poškodbe lasnih mešičkov in s tem zaustavlja izpadanje las. Hkrati pomaga ohraniti mišično maso, ki je zelo pomembna za ohranjanje optimalne telesne teže in varno gibanje. Zelo pomemben pa je tudi za stabilne in zdrave sklepe brez bolečin. Za boljšo elastičnost in hidracijo kože svetujemo izdelke, kakršen je kolagen. Še boljše pa je, če ta izdelek vsebuje tudi ceramide. Ti naravni lipidi namreč ohranjajo in zadržujejo vlago v koži ter ščitijo celice, ki izdelujejo kolagen. Na ta način koža nastane napeta, navlažena, gladka, reduciramo pa lahko tudi že nastale gube in pojav novih. Kolagen je dobro imati vsaj 2 meseca, da se začne kazati čistejša koža. Koža se mora namreč prečistiti, celotna koža se mora namreč obnoviti, kar je proces, ki lahko traja tam od 2 do 3 mesece. Pri nekateri lahko pride na začetku do poslabšanja, saj obnovo kože pomeni, da pridejo nečistoče iz naših globin in morajo preprosto ven. Potem pa postane koža lepša in gladka. Veganski kolagen ne obstaja, saj kolagen v osnovi beljakovina, ki nastane v telesu, živali ali ljudi. Večina kolagenskih dodatkov na trgu je živalskega izvora, pridobivajo iz ušes, parkljev, kosti in kit živali. Včasih pa tudi iz rib. Malincin kolagen up ni beljakovina iz živali, ampak je veganski izdelek. Kolagena samega po sebi ne vsebuje, ker vsebuje rastlinske izvlečke, aminokisline in ceramide. Aminokisline so gradniki kolagena, rastlinski izvlečki pa spodbujajo telo, da iz njih tvori lasten kolagen, hkrati pa so dani še ceramidi, ki ga v koži še zaščitijo, ker v njej zadržijo vlago. Za varnost uživanja kolagena v času nosečnosti in dojenja se je potrebno pozanimati pri vsakem proizvajalcu posebej. Na trgu je obstajajo kolageni, ki so naravnega izvora in popolnoma varni v času nosečnosti in dojenja. Takšni je naprimer tudi malincin kolagen up. Kolagen je sestavni del sklepov in vezi. Gre za beljakovino, ki je zelo pomemben gradnik telesa in je nepogrešljiva za zdrave neboleče sklepe in obnavljanje vezi. Zato veliko ljudi poroča o zmanjšanih bolečinah ob jemanju, saj se kolagen v sklepi vsaj nekoliko obnovi, pomaga pa tudi pri hitrejšem celjenju vezi, sklepov in kosti. Odvisno od proizvajalca kolagena. Malincin kolagen up je primeren za stalno uporabo, saj so bile naravne sestavine, ki pomagajo telesu pri sintezi lastnega kolagena. Tekoči kolageni so skoraj vedno narejeni iz živalskih virov, torej iz kosti, kit, ribjih ostankov, parklo in podobno. Absorbirajo se od proizvajalca do proizvajalca različno, največkrat pa vsebujejo le kolagen, ki je pravzaprav beljakovina, ki jo mora potem telo razgraditi na aminokisline, da lahko uporabi za gradnjo svojega lastnega kolagena. Delovanje kolagena v kapsulah je lahko celo še bolj učinkovito, saj telesu ne ponuja le aminokislin, ki tvorijo beljakovino kolagena, ampak s pomočjo rastlinskih izvlečkov in ceramidov podpre več mehanizmov v telesu. Deluje namreč kot antioksidant, ceramidi pomagajo kožo navlažniti od znotraj navzven in deluje kot nek močan spodbujevalec nastanka telesu lastnega kolagena. Kapsule za razliko od tekočih živalskih kolagenov nimajo dobenega okusa, pa tudi za jemanje so veliko bolj priročne.